možnosti so odprte, tako za kolajno, kot tudi za naslov evropskih prvakov, ki ga naši fantje v kajaku na evropskih tekmovanjih doslej še nimajo. Zelo važen bi bil ta sporni del, no, odlično, odlično, vsi trije, zelo tekoče. Poglejte, vidimo, kako Andrej Nolimar kontrolira, zelo sproščeno. Vožnja v obeh prvih teh tekmovalcev, odlično za enkrat. 65 stotink so naši zaostajali za Nemci po prvem nastopu in Nemci so zaenkrat v vodstvu. Dajmo naši. Naši se približujejo zdaj srednjemu delu, zahtevnemu srednjemu delu. Da ne bi bilo kakšnega dotika. Tudi temu so Italijani odlično, odlično odpeljali na drugo vožnjo. Odlično križanje zdaj v tem srednjem delu, 10-11 vratci. Zaenkrat brez kakšnih koli težav. Izredno sigurna vožnja. Andrej Nolimal popolnoma prosto pot. Proti umestnemu času zdaj. Fantastična vožnja, fantastična. Nolimal kot zadnji, nov najboljši čas. Gremo zdaj do konca v takšnem tempu. Gremo naši. Ja, ta medalja pa res ne sme videti zdaj. Ali se bo zdaj pokrila vsa smola zadnjih treh let? V zadnjih vratcih zdaj že naši trije junaki. Upajmo, da prav zares po tem, kar so pokazali danes v kvalifikacijah in prvi vožnji, si zaslužijo kolajno. Fantastično, fantastično. Odlično, 2000, 3000 ljudi. Ob Savi zdaj na nogah pričakuje prihod v cilj naših in mislim, da so naši evropski prvaki. Slovenija, 3 sekunde 11 stotink in zlato je v naših rokah. Bravo, bravo, bravo.